Tekmec za tretje mesto zaključnega turnirja državnega prvenstva deklet v 15 košarki. Pomurje je Felix Zasavlje, 25-27. Uno Pavel, domače košarkarice. Najprej lep pozdrav vsem tistim, ki ste se nam pridružili malce pozneje, športna dvorana osnovne šole ena. Bila je polna do kar nekaj trenutki, sedaj čakamo tudi glasno tehe najsa točka, da se nam pridružilo tudi tisti, ki so bili malce na zraku. Glažina prvo osebno napaka. Izenačenje 27-27.
Ljubka Olsen in Živet. Prizora se je tako. Thank you.
Thank you.
zadnjih 10 minut in potrebujemo razviti 9 kot prednosti Feniksa. Ali bo to uspelo v tukaj resno pomoča? Thank you.
Questa notte sono a casa.
Evo še malo, ajde kurje! Oh!
posebno na Marka, Maša Božja, Nina Kutrka, Krijeva Kutirica i Štivu Sredinje Parnovi. Vaši to trušu za kare! Sebra Maša i Nima. Thank you.
Thank you.